Don esgrima pa' un nether. Izuci ucija, viš. Ha, še prej moramo pa diamanten tale uklep dobit pa vse, tako da gremo. Tole sem do konca zgradil, tako da zdaj treba sem še noter upremt. Pa v svetlavo je treba malo spremeniti, ker sem tam tele bakle nojo dost. Ok, lejte, level 46, spet sem pustil farmo, daj čez noč. Tako da vse te stvari klele pa so stvari, ki jih ne rabam in so za brez veze, tako da to bomo skurali ali pa. Neki naredi lepskega. Sedaj pa začnimo diamantne hlače, vedno hlače, čelada. Seveda, glava mora biti varna. Prsni vklep, prsi morajo biti najbolj zavarovane na svetu. Ok, a grem, čak, kako naj jaz zdaj to naredim? A jaz kar random enchanta malo, dejmo random. A ja, čak, dej še tole noter. Dihanje, ja ne rabim. Zdaj prabil knjigo, a ni tako, ki bi do to gor. Ja, mogoče pa kaj dobrega dobim, ha? Ajd. Zaščita 3, vidiš, sam to rabam, sej, ja ve, zdaj gremo za neki, sej ne, a vidiš, to je dor, zaščita 3 pa trnje, večja hitrost po vodi, to bomo pa stestiral, zaščita pa neuničljivost, o, super, co, ni šlo, jaz se bom kar varno počutil, ampak kar drago se sedaj počutim, a zdaj ono tako kar, da imaš džortanke, ki jih prvič nocaš in nočem v blato, nočem en kamor, nočem svojega oklepa uničat. Bišnoček, tole imamo, a še kaj taska rabam za uneder, rejga. Diamantan meč rabam, obvezno. Druga stvar, loki imamo kle, vsi imam dost levelov, a ne. Ostrost pa moč za meč, predvidevam, da bo dost. Upam, moj tema že noče, tako da je malo temnosenska počala imam, ker tema. Lok moramo narediti. Neskončnost obvezno 10 levelov. Zdaj damo popravljanje. Zakaj pa popravljanje ne dela? Jaz moram popravljanje imeti gor. A to pa dela. Zdaj imam pa moč 5, pa ne, nič ni vrstno. Kaj pa če dam popravljanje pa to? To pa dela. Zdaj imam popravljanje. Dobar, zaenkrat je to to. V prihodnosti imamo še tole. Zdaj pa še tega. Bum, bum. Ne, ja. Kva, samo ostrost. Še ne pa, da... A to je... Dobar. Zdaj rabim... Brez puščice ne bo šlo. Aha, dve puščice rabim samo eno. Hej, hej, hej. Čak, da se stiram. Ne, da se stiram. Kva? A je neskončnost rabim. Ok, v redu sem. A imam neskončnost. Neskončnost. Jaz imam vse, sem rekel. A ja, to ne gre tako gor, ali? Ne, a? Nič neskončnosti pol praviš. Dobar, kako se že puščice perje? Minecraft. Recipe, tako je. Živjo, kaj rabim? Te prav rabim kremen. Kje si? Imam veliko kremena. Daj mi puščice. Bum, 50 puščic. Jaz rečem... Da bo, upam, da dost. Hrana, futer, no je čok, kam sem došel hrano? Nekje je, dober, okej. BMW, če umremo, gre BMW z mano. Jaz in BMW, zavedno bova skupaj. Kok lepo. Okej, kje imam naj portal? Tukaj gor, živim. Živim. Smo pripravljen? 3, 4, zdaj gremo umret si skupaj. Ja, nik je dosegel, iti moramo globje. Neskončno, lava, pojdi stran. Gnusi se mi, hvala. Kakšna nevarnost tukaj? Ni, super. Ulekle imamo ta nekrek kamen, ja. Wow, jaz ful hitro koplem. Koplem? A ja, zakaj bi bila una sreča dober, bogatstvo. A ja, sem res. Le, kako to hitro dela, le, dozaj. Haaa, jaz sem kot termit, vse uničem. Termit, termiti, ok. Se pravi, kle je moj dom screenshot, da se nam spet zgubil, a ne. Jaz robim eno zgradbo zdaj, joj. Živjo. Moram pa potke graditi, pa še tma je kle, no. Živjo, dober meč. Kva me gledaš? Sreš teps? Ne, ne gremo, kdo je umrl? To pa vedno rabimo. Tak, svetličike kamna za javno razsvetljavo. Svetel bomo. Ravno še kaj tega, za vsak slučaj bom še kakšnega nabral. Kaj to, kaj še go nazaj v nether prijat. V nether, v paku, v karkol. A jaz to prav vidim, a narobe vidim. Narobe vidim, okej. Le kva sem najdu. Zdol moram prijat nekak. Ja peš, ne, kako ba. Ja peš dol pršel. Ojoj. Ojoj, jaz kar zdržim, no, to je bil kar padel, sam toliko pa sem preživel. Grozna trdnjava, joj, kako grozno. Kje ste? Ojoj, to pa ne me stran. Znači nekaj, kle kar neče. Veča, ha. Ha, ha, kle? Ok. Ja, ta trdnjava sploh dela, kle se vse zaključ, alo. Ha, ha. Dol, to bo zih dobro, dol, vedno dol.
Ček, tega mora zmečam. Au. Au. Ej, še eden je. Lugo. Oj, lugo. Oj, lugo. Njega več. Yes! Glava. Sam še dej rabim glavi. Koliko hrane. Ej, ja, dobro, ni me nač. Ojej, to pa se ne sliš dobro. Kesti. Še kdo? O, živio. O, živio. What the fuck. Oj, oj. Hapa. Hvala. Te umri. Umri. Ne rabimo več tega. Unič to. Hvala. Ne rabimo. Ne rabimo. Za nkoli, jaz tega nkoli rabim. O! A ne, tega moram zmečam. A če osvetlim, se bojo nehal ali mora... Aaaa, živjo, živjo. Moram zdaj goret, no. Klej nač, kaj pa klej dol jezike. Ta trdnjava je za en... Kaj pa ti klej delaš? Malo umesen, jedaj. Malo stram, da te nam butno, hvala. Še en konc. A daj ta trdnjava je tako za en... Grozna, grozovita trdnjava. En kup straha in dolg časa. Daj samo ono zemljo rabim, kje dol še prijem, kje zume ono zemljo. Nova smer. Odprten smo. A jaz ono rabim? Živjo, počas dol, stopnice si delam. To je moj lift, dvigalo. Prispel. A je to to, kar jaz iščem? To bom tudi vzel. Koliko je tega? Malo zaloge pa je tega, ej. Jaz mislim, da mi je dost... Au, lava, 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 lava. A imam dost? 51 pesek duš. Pesek duš. Jaz derim pa lahko nazaj dvigal nares. Če kam moram jaz, ne vem. No, to je pa zanimiv. Taka barva, popa taka. To je sonce drugače obsijalo, očitno. Komedijant sem, jaz vam rečem, da sem smešen, wow. Jaz nijem nič placen, kjer sem toliko ful, imam preveč stvari na seb. Boljšo shrambo si moram organizirati. Ok, zdaj pa, zdaj pa... Rabim še več alga. Vse alge. Mor, mogoče ne to. Mogoče ni bilo potrebno vse zdaj unič. Kva dobro zgleda, kva to ne zgleda dobro, ta usta. Pejt sem. Ne bom, ne bom, ne bom ubijal. A ne plava to višji malo hitrej, dejmo, no. Top, čop. No, pa pojdimo zdaj ta dvigal nares, če znam, če mislim, če vem kako. Ok, sedaj pa gremo navzdol. Vem, da lave ni tako, da sem kar varen, gremo dol. Sam držiš. Reš lahko tudi na telefonu vmes, je dober, veš. Ok, prispel sem na cilj, kaj pa sedaj? Čaka, voda zdaj gre dol. Ja, gre, ja, poplavo imamo, pa voda. Kako lahko da slišam, ti veš, kje sem, mi smo pod goro nekje v tri krasne, zdaj pa ne bi smela voda čez pa, zdaj pa dela. Ja, okej, zdaj dela in damo na mesti, kledamo pesek duš in kledamo, ja, to je zdaj dober, to je zdaj dober. Zdaj gremo pa nazaj gor, pejmo nazaj gor. Živjo, o, creeper, živjo. Še en creeper, živjo. Še kdo? Še zombi, super, daj mi mir. O, daj mir. O. O, ha, look now bite. Bomo pozneje, ne zdaj. Zdaj damo kle in damo voda, spustimo voda, tako in gremo počas dol z voda. Mislim, kar hiter, če se da. Se, jaz bom to preživil, on plavi dol. Legam, priden. Diramo pa znam že algice, dej. Uop. Ne, če kam dam pa loh algo? A na to dam loh algo? Gremo pa gor. Pa sam držiš desen klik. Zato, ker alge v vodi naredijo tako alge v vodi, pa pa ka uničeš to algo, to pomeni, da imaš neomejeno vode posod in pa lahko plavaš ful hitre, pač dober uporaban je, okej. A imam jaz dosti alg sploh, man. A me razumete, kaj sem hotel po... Upam, ker... Čak zdaj podrete, čak grem... Zdaj to, a ni to. Upam, da je to, gremo nazaj. Dol. A vam zveni malo zmedeno? Zdaj pa podremo vse alge? In zdaj... Kako pa lahko plavam kaj hitrej? In zdaj lahko diham skozi in plavam normalno in grem gor hitrej in... Pač del cajta diham lahko pod vodo, ker so oni mehurčki, ne vem. To je nov dvigal, a je v redu dvigal? Je, veliko hitrej kuka lesto, super ca. Dvigal narejen. Če dela, čak, gremo, alo gremo tudi dol po njemu, sam to zih ne gre to hitre. Čak, če se vrtim je hitre očitno. Mogoče zato, ker zgleda kakor da plavaš, a vej. Ne, sam zgleda, da se ti meša bolj. Kaj pa gor ne moram to hitre plavati? A važen, da dela, sam jaz kaj narob, pa svet mora to tako delati, si to kula, ni. To bo to za današnji video, hvala lepo ste gledali, pritisnite like, naročite se, se vidimo drugič. Aj, čau.